Pogledali bomo, kako na kakšen način smo zaključali našo slovensko salamjado. Sprehodili se bomo na konjsko tekmovanje, ki je bilo v organizaciji konjiškega kluba Krka Grm Novo mesto na kmetijski šoli. Ja, in ob koncu bomo še nabodli kakšno klobaso. Vse skupaj z namenom, da prikažemo, kaj vse se dogaja konec tega meseca pri nas na Dolenjskem. No, salamjadi bi rad spregovoril še enkrat, predvsem zaradi tega, ker je v Bistrici ob Sotli 18. finale slovenskih salam pravzaprav šlo nekako mimo, brez da bi mediji zaznali ta dogodek. Gre preprosto za to, da je sama prireditev finale vseh salamjad znotraj tega našega slovenskega prostora, veličina, o kateri bi bilo potrebno spregovoriti. Predvsem zaradi tega, ker se nam bo še veliko krat kovcalo, ko bomo želeli naše kmetijske pridelke spremeniti v izdelke, od katerih potem živimo. In še posebej takrat, ko se želimo pohvaliti z nečem, kar je naša izdelovalska, lahko rečemo temu, veličina. No in te salame so znotraj druženja vseh salamarjev, mislim, da jih je tam recimo nekje okoli 400, 500, pa še najbrž da več ljubiteljev in tistih simpatizerjev, ki na nek način interferirajo skupaj s temi izdelovalci, da je to neka veličina v Sloveniji, ki ni para in prav zaradi tega moramo govoriti o tem. In Bistrica ob Sotli je gostila na res prijazen domač, lahko rečem, tak prijateljski način to salamjado in potrudili so se Društvo vinogradnikov in kletarjev Bistrica ob Sotli, ki je na nek način pogostila kar 61 salamarjev. Skromni prireditveni prostor, postavljen šotor na raven prostor, lahko bi rekli v neposredni bližini Kumrovca, da boste razumeli, je bil pravzaprav na začetku, lahko bi rekel, kar malo preskromen za tako veličino, kot je zaključek finale slovenskih salamjad. Ampak potem, kasneje, ko se je znotraj začelo vse skupaj dogajati, pa so ljudje z svojim, lahko rečem, svojo prijaznostjo, z svojo iznajdljivostjo, pronicljivostjo, naredili, lahko rečemo, vzdušje, ki mu ni para. Vsi smo praktično ob eni zjutraj ali pa ob dve uri zjutraj ugotovili, da je čas, da gremo domov, pa bi še ostali in se še družili z njimi. Kar po vrsti so odhajali salamari, lahko rečem, na podelitev, nekateri bolj, nekateri manj zadovoljni. O sami strokovnosti bi lahko rekel, da ob koncu je v maju že nekoliko kasno za same salame, pa vendar so nekatere le dosegle svoje vrhunce v tem času, po zrelosti, po okusnosti, po izgledu in da mnogi prav za to tekmovanje pripravijo izdelke in vedo, kako in kakšen je časovni gantogram, ki pove, kaj in koliko mora takšna salama zdržati. Gre preprosto za to, da takih salam ni veliko izdelanih in da je predvsem potrebno z zorenjem, lahko rečemo, počakati do konca tega majskega zaključka, finala salamjad in to so nekateri prav dobro bi temu lahko rekli storili. Znotraj tega smo pogledali potem tudi ocene vseh 61 salamarjev in ugotovili, da je približek ocenjevanja res da nekoliko mogoče drugačen, pa približek vendar no vsega tistega, kar se je dogajalo po drugih območnih salamjadah. Res bi lahko ob koncu rekli, da je predvsem zaradi tega, da te salame živijo, zaslužna sevnica in da v sevnici pravzaprav ne potrebujejo skoraj da nikogar. Potrebujemo pa mi, ostali ljubitelji slovenskih salam in pa salamarskih dogodkov, pa potrebujemo to prireditev predvsem zaradi tega, da pripravimo vse potrebno, kot se temu reče,
da tekmujemo z izdelkom, kot, kot se mu reče, s salamami. No in kako je bilo letos zaključeno leto? Prvo mesto je zasedla kmetija Škrbinotovih iz Vinice pri Šmarjeti. Drugo mesto je dosegla Zlatka Kumljanc iz Stare Bučke in tretje mesto Ana Janežič iz Škocjana. Praktično vsi domačini in še tolikaj bolj mi je bilo v veselje, da smo vse skupaj predstavili. Mislim, da je bilo veselje, lahko bi rekel, nepopisno. Kasneje mogoče še o sami prireditvi, sedaj pa bomo praktično gospodarja kmetije Škrbinovih povprašali, kako je on doživljal ta tekmovanja od jeseni lanskega leta pa do maja letos. Zelo smo bili zadovoljni, sicer zadovoljni smo bili cela družina, ki smo tudi cela družina tem prispevala. Ne? No, prvo, kar je, smo sodelovali na vseh lokalnih salamnjadah in smo imeli tudi zelo lepe uspehe od prvega do sedmega mesta. No, pika na i je bilo pa, da smo bili seveda potem prvi v finalah, ne? Da je bila najboljša salama v Sloveniji. To je ena potrditev za nas kot družino, sicer še bolj, ker imamo tudi dopolnjeno dejavnost predelava mesa, da so naši izdelki dokaj kvalitetni. Ja, verjetno bi lahko ugotovila skupaj, da vse tekmovalne salame so samo, lahko rečemo, neka predhodnica ostalih izdelkov, ki jih najbrž po tehnologiji tekmovalnih salam ne izdelate, pa vendar kaže vse skupaj, lahko rečemo, na vrhunskost vaše predelave mesa in ali se s tem, ko ste postali državni prvak, to kaj pozna na prodaji? Ja, bi mogel reči, da se res pozna, ne, ljudje, ker pridejo, probajo, vidijo, kako delamo, na kakšen način delamo, res delamo na strm način, še vse tako so včasih delali, ne, in tudi uporabljamo v bistvu sol, poper, pa česen. To je glavna surovina, ne, dobro, pa tudi seveda tudi kvalitetno meso. No, znotraj tega salamarskega gibanja se veliko krat pogovarjamo o tem, da bi za domačo salamo morali vzrediti prašiča doma na kmetiji in da bi bilo samo to verodostojen izdelek, če se temu lahko reče. Vi pravite, da vse prašičke in vso surovino praktično pripravite doma. Ja, res tako je. Zrejo prašičev imamo tudi kar nekaj, ne? Tako da vse te prašiče zredimo doma. Moram povedati, da zredimo vse z domačo hrano, ki jo predelamo doma. No, in potem, tako da ga že kot prašiče naguješ, ga sodeluješ. No, potem je pa vse naprej, ko ga zakoliš, je tudi prav ta, da je na pravilni način in potem, da se meso ohladi, da se usedi. In ta potek je kar dost dolg in zelo zanimiv in seveda, da priješ do ne take dobre salame. Ne? No, predvsem potem pa nagovanje salam, moram povedati, da je tele zelo pomembno, temperatura, vlaga, no, mi imamo to še vse na star način, mi nimamo nobene zorilnice, ampak imamo stare kleti, špajze, ki tu zorimo, spremljamo je, premikamo je iz enega v drug prostor, tako da v bistvu živiš to salamo vse do kraja, kakor se svoje ženo. Poglejte, mnogi tekmovalci pravijo, da izdelajo le nekaj malega salam za samo tekmovanje. Vi pa pravite, da izdelujete vse salame po isti recepturi. No pa povejte kaj o tem. Ja, pri nas so salame vse iste. S tem edino razlika je, ker je fi večji za tekmovanje. No pa res zelo, zelo potrudimo ta špeh, da ga narežemo v čist kocke, to je centi krat centi približno. Ne? Da je res tisti posebej špeh pač zelo kvaliteten, ne? Ker to da tudi en tak izgled salame, okus salame, ne? To je tudi pomembno. Drugače pa pri nas salame vse isti in jih tudi, vse iste in jih tudi, tudi kar nekaj naredimo. Ja, če smo ves čas druženja danes na tej bistriški salamjadi gledali in tudi ob izjavi zmagovalca, gospoda Škrbine, gledali posnetke iz Bistrice v Sotli, pa bi pravzaprav rad spomnil na vse
tiste salamjade, ki jih ljubitelji salamarstva pripravijo širom po Sloveniji, brez vrstnega reda, brez napovedi. Gre namreč za to, da je tu znotraj veliko tistega dela, ki mu rečemo pripraviti salamo. In to ne samo izdelek, ampak potrebno je organizirati takšno prireditev. In pravijo, veste, da ko zmesarimo samo salamo, ko jo praktično izdelamo, je to mogoče 30-40% dela. Potem pa jo prenašajo, lahko bi rekel, kot mačka mače in poskušajo doseči vse tiste parametre, ki mu rečemo vlaga, temperatura, da preživi to dolgo življenje, vse tam od novega leta pa do maja. In tu znotraj je skrita, bi lahko rekli, velika ljubezen in pa znotraj tega je skrito tudi druženje tistih, ki se razumejo med seboj in vedo, zakaj imajo nekatere salamarje radi, nekatere ne, zakaj so nekateri poznani kot mojstri, zakaj se preprosto nekaterim reče, da so skoraj zlobirali ta salamarski svet. Ampak ne bi rad o tem govoril. Pač nekateri so dobri, izdelajo dobre salame in na koncu, ko smo delali, lahko bi rekel, analizo, smo bili prepričani, da je bilo vse prav. To pomeni, da so komisije, ki svoje delo zastonj upravijo v korist izdelovalcev, salam bi temu lahko rekli, ugotovili, katera je bila najboljša in po analizi, ja, temu je pač tako. Mi pa bomo pogledali na Grm center biotehnike in turizma, natančnejše na kmetijsko šolo, na hipodrom Bajnov, kjer se je dogajalo tekmovanje. Dolgo vrsto let so se delavci kmetijske šole skupaj z Krka Grm Novo mesto, klubom, ki organizira takšna tekmovanja, trudili in trud je bil poplačan. Namreč veliko število tekmovalcev je prišlo na samo tekmovanje, saj so začutili, da se tu na tem grmu Centru biotehnike in turizma dobro počutijo in da so tekmovanja organizirana tako, da jim je v veselje. Namreč gre za to, da nihče tu znotraj ne zasluži. Gre za druženje z namenom samega tekmovanja, osnova zadaj za vsem tem pa so pravzaprav koni. No in v letošnjem letu je bilo, lahko rečemo temu, lepo in naj povem kar takoj na začetku, to pretečeno nedeljo, ko bomo gledali to oddajo ena nazaj, so namreč tekmovalci Grma centra biotehnike in turizma in pa konjiškega kluba Krka Grm Novo mesto dosegli v Ljubljani na pokalnem tekmovanju pravzaprav vsa prva mesta. Niti eden ni prišel drugače domov kot s prvim mestom. To je veličina, ki je zasluga dela kluba in delavcev pravzaprav 25 let, če temu tako rečemo. No in poslušajmo direktorja, kaj lahko reče o samem tekmovanju na Grmu. Ja, konjeniške tekmovanja so na šoli predvsem pripomoček tudi k učnemu procesu. V sklopu vseh kmetijskih programov, pa sedaj bodo tudi v naravovarstvenem delu, pa tudi v gimnazijskem programu, kar veliko iniciativ v to smer, da se ta ljubezen do konjev čim bolj izgoji. In to je tudi, seveda, tudi neka vrste krona celotnega procesa izobraževanja, je samo tekmovanje. Zato je tudi kar nekaj dijakov in študentov, ki opravljajo jahanje in predvsem potem tudi kasneje gredo preko šolanja tudi na tekmovanje. Mislim, da smo prav ponosni, ko naši tekmovalci v klubu Krka, ki je naš pokroviteljski klub, dosegajo zavidljive uspehe, tako pri nas v Sloveniji in včasih tudi na mednarodnih tekmah
enkrat celo na svetovni tekmi v Maastrichtu. Mislim, da je v programskem smislu potrebno razmišljati predvsem iz tega zornega kota, da kmetijstvo ni samo pridelava in reja, ampak je tudi predelava, trženje, turizem, predvsem pa tudi šport in rekreacija. Marsikje je prostor eden od glavnih elementov za dejavnosti športa, seveda pa še posebej, ko gre za žival, ko gre za spojitev človeka in žival, živali, konja na sami tekmi, ne bo to v preskakovanju vir ali pa jahanju dresure, vožnjo z vpregami, ko gre za tekmovanje torej konja in jahalca med sabo. Ja, lahko bi rekel, da v dolgih 24-25 letih je novomeški klub Krka Grm Novo mesto vzgojil okoli 25 tekmovalcev, mogoče še kaj več, ampak takšnih aktivnih bi lahko rekli toliko. In da je to dosežek, ki mu ni para znotraj slovenskega prostora. Istočasno pa je Krka oziroma Grm center biotehnike in turizma znotraj samega hleva vzgojil čredico konjev, ki so po rezultatih v tem delu, ki mu lahko rečemo šolsko jahanje, začetki, prvi koraki na konju ali pa s konjem, recimo temu tako, dosegli vrhunske rezultate tudi znotraj tega slovenskega prostora. No in poslušajmo, kaj je povedal predsednik Konjiške zveze Slovenije. No, mi načrtno podpiramo taka tekmovanja manjšega obsega. Mi imamo več sistemska tekmovanja, poleg pokalnih tekamo preskakovanju in državnega, potem imamo tudi take manjšega ranga tekme, kot je današnja. Vemo, da je danes problem organizatorjem organizirati taka tekmovanja, zato seveda mi probamo po svojih najboljših močeh to podpirati in seveda zelo pozitivno gledamo na taka tekmovanja, da so tudi razpršena pravilno po celi Sloveniji, tako na Dolenjskem, Gorenjskem, Štajerskem in pa na žalost na Primorskem ni centra, recimo, ne, pa tudi vremenski pogoji so malo težji v poletni vročini, mislim predvsem za konje, zato je Lipica tam center, tam malo večji, drugače pa je zelo, zelo pohvalno, gledamo na razvoj konjeništva v okviru vaše šole, v okviru vašega študijskega procesa in pa tudi kasneje, da tudi lahko izvajamo naš tekmovalni program na vaši šoli. Moram reči, da je zelo dobro organizirano, vse teče, sistem, sodniki so neodvisni, oni prevzamejo tekmovanje, organizator pač ima določene stvari, ki jih mora narediti in če je to narejeno, potem ni nobenih težav in moram reči, da današnjo tekmo lahko samo čestitamo organizatorju, da je vse pripravil uspešno, z najmanjšo možno zamudo, kar pomeni, da pa tudi vreme je v redu. Potem pa tekmovanje lahko steče normalno, ni nobenih problemov. Ja, ko takole razmišljam o teh tekmovanjih in o druženju s konjem znotraj tega našega dolenjskega prostora, lahko rečem samo to, da bi oziroma da drugi narodi, bogati narodi, izjemno velike denarce namenjajo za to, da se lahko družijo s konjem. Ne samo, lahko bi rekel, normalni, preprosti ljudje, ki imajo konja radi, ampak tudi tisti vrhunski jahači in jahalci. To je pravzaprav prava industrija, ki v svetu da zaslužiti tudi tistim, ki se ukvarjajo s tekmovalnim športom. Pa še posluh gledalcev je, lahko rečem, da v tistem prostoru veliko boljši. No, sam pa razmišljam o tem, da moramo konju znotraj kmetijskega prostora dati novo vrednost in da je ta nova vrednost, torej nek drug delovni značaj samega konja, lahko šport, je lahko rekreacija, je lahko terapevtsko jahanje. Je pa lahko samo druženje s konjem. In veliko je tistih, ki se s konjem radi družijo, predvsem zaradi tega, ker je to ena največjih živali znotraj tega našega prostora in ker bi drugače, če tega ne bi bilo, pravzaprav ta konj izgubil svoj smisel. In to je tisto, zaradi česar smo še toliko bolj ponosni na dosežke, lahko rečem,
družina Grobančevičevih v Češči vasi neguje tradicijo športnega jahanja s svojim sinom, hčerko, pravzaprav spravi je skupaj mrsi kakšnega tekmovalca, so sestavni del tekmovalnega sistema Krka Grm Novo mesto, pa vendarno pri njih se dogaja jahanje v pravem pomenu besede. Turistično jahanje bi lahko rekli tudi na selih, kjer negujejo šolo jahanja z lipicancem. Skratka, ta prostor je bogat in bogatejši pravzaprav za to druženje s konjem. Na sami kmetijski šoli pa pravzaprav izobražujejo za potrebe športnega jahanja. V zadnjem času se ukvarjajo z posebno ponudbo tudi terapevtskega jahanja. Skratka, veliko je vsega. In tu znotraj moram omeniti tudi to, da na tem zadnjem tekmovanju smo pravzaprav dosegli vrhunske rezultate, tekmovalci so dosegli vrhunske rezultate, še posebej pa bi rad ob koncu rekel tudi to. Namreč velikokrat smo ostali praznih rok, ko je šlo za najvišje možno tekmovanje, ki prinese tudi seveda denarno nagrado. No in v letošnjem letu smo bili še toliko bolj veseli, ker je učitelj, inštruktor jahanja na kmetijski šoli gospod Kranc dosegel prvo mesto in jahanje, ki ga sedaj opazujete, je pravzaprav, lahko bi rekli, veličina tistega, čemu rečemo znanje jahanja preko ovir. No in malo v miru, poglejmo si to. Ja, šentrupertski kraj pa se pravzaprav zabava na svoj sebi lastni način. Spomnijo se marsikaj, predvsem v etnološkem smislu in če kaj, potem konjenica zagotovo je tisto, kar že dolgo vrsto let buri duhove med konjeniki, ki sodelujejo na konjenicah. Nabadanje klobas pa je nekaj, kar je sicer poznano nekje druge, veliko kaj bolj v Sinju recimo. Podobno tekmovanje. Pa vendarno, poslušajmo župana, kaj on meni o tem tekmovanju. Tudi letošnja tradicionalna preditev konjerejskega društva Šentrupert je odlično uspela. Temu je botrovalo tudi res fantastično vreme. Kot je rekel predsednik Ciril Bizjak, verjetno smo doživeli rekordni obisk. Tudi atraktivne točke na sami preditvi so naredili svoje. In prepričan sem, da lahko rečemo, da ta preditev postaja vedno bolj prepoznavna, s tem tudi postaja Šentrupert vedno bolj prepoznaven in želim si, da bo tako tudi v prihodnje. Iskrena hvala vsem, ki so kakorkoli sodelovali, da ta prireditev vsako leto tako dobro uspe. Ja, takšne prireditve so nekaj posebnega in za gledalce in za tekmovalce. In ne boste verjeli, velikokrat je gledalcev na takšnih tekmovanjih več kot pa na tistih vrstnih, prvovrstnih tekmovanjih. Zakaj je temu tako, ne bomo najbrž da nikoli vedeli. Preprosto, druženje s konjem je tisto, ki naredi vse skupaj zanimivo in pa še nekaj. Ko sem preštudiral na tisoče strani dejstev, ki v konjeniškem svetu veljajo, je bil en sam prvi vzdih. Kaj bi morali storiti, da bi bilo konjenikov in pa ljudi, ki bi interferirali s konjem več? In kaj so rekli, naredite to okolje, konjeniško okolje, namreč prijazno za ljudi in to je bilo tisto. In mislim, da tu v Šentrupertu je vedno veselo. No in poslušamo, kaj je povedal predsednik. Moji občutki so, kljub temu, da je 13. nabadanje klobas, fenomenalni. Prišli so iz cele Slovenije, kar je rekord konjenikov. Prišli so iz Radahov vas, Gombišče, Krekova, Šentjanž, Konjenica, Mirna peč, prišli se iz daljšnjo okoli, pobili smo že letos veliko konjenic, veliko ljubitelji konjov iz cele Slovenije,
vendar težko je, kljub krizi se zberijo veliko število konjenikov. Tako z upregom, tako jehači, tako kot obiskovalci. Vendar mi se bomo trudili do konca, da izpeljamo vsaj na takom nivoju, kot je sedaj 13. Čeprav je nesrečna, za nas je srečna številka. Ja, kakšnega velikega sodelovanja in nastopanja pred kamero ni bilo začutiti, pa vendar no, poiskali smo vsaj eno ali pa enega tekmovalca, v tem primeru tekmovalko, in jo povprašali, kaj ji to tekmovanje pomeni in kako ga doživlja. Ja, jaz sem zelo vesela, da sem letos dosegla to lepo tretje mesto. Občutki so zelo lepi, fenomenalno. Leto se ne dogaja vsak dan, ne? In res sem zelo vesela, tudi prireditev nam je zelo dobro uspela, vreme nam je služilo in zelo dobro smo se imeli in družba se nadaljuje in imeli se bomo še malo fajn. In ob koncu, na nek način bi lahko rekli, da bi salame lahko izdelali v splošno zadovoljstvo vseh, pa vendar no, kot da nas ni volja zaslužiti ali pa jih imamo sami preveč radi. S konji pa znamo, smo ugotovili v zadnjem času dobro baratati, pa ne mislim za denar, ampak na tekmovanjih se dosegamo vrhunske rezultate.